Allora, poi Paola, Carsa Smith sotto le camicie. Ma per me di chi può veramente bardare? Zaccar c'è una isola per sala, se ti spiegunti, poi viedunti, io niente. Anche la clizza da noi po' noci, noi c'è zdano, non è nima per su. Nima per su, non po' noci, vieš, nije gledu. Ne ne dieje, ne pandijeka, ne sabote. Saldo niehu, saldo bil pronza prejit. Jehodu po kiša. Jehodu po kiša. Ja nemo ambulatorija, zato u srednji ne bi bila samo Lucija. Lucija, a komara. Ja. Bicikleta je par šudol do zamjera, a ta par noha sve tele montanje te javu, ne, tele koline, tle ne redu. Vasi, sve ne redu par noha. Je par šudol k mojim nonu, noći budaža, Po noći, vidiš, svojom klisala, nije pašu par noha, do podotanu s bicikleto, ja do škuto bi ne stalo, na vijena je stalo do škuto, vim ti se na vijen, pero do podotanu je pašu s bicikleto, on tače zotanu i pašu će u budažem, gledat me hanonuna. Ma on je djelo sve telezone tle, nije podu će u budažem, nije me u njeha, oni komune, pero je pašu sedno, on će Ker so aklica, ali kamar če naj so aklica, li je pršu. Alor, te v srednji sta mi je Lucijo, ki je bila komara. Ja. Takrat, da so jo aklica, da je na Kambriješku. An, onan trajniti so šli. Da je na Kambriješku, an, kde v srednji nje imela mjeta na ono, ili pasto. Da je imela aklica. Može išu gleda, da je na Kambriješku po njom. Kar je finila, ta nije pršla, pa gde v srednji. Da, vse par noha. Vse par noha. An po noč, veš, kar če naj se jo klicali, ona je šla v sadu. Je bila lahnja, jaz ne vem, odkud je bila, lih vas, odkud je bila. Jaz sem se rodila, ki je bila ona. An moji brati, ki je prišla ona, če je vodažen. Potekla, ki je bila še li mlada, ma potek je rata lancijana. Ma an drus, vem, da jaz sem hodila, sem imela 10-12 let je prišla več kratče. Prvo je prišla, ki je mama umrla, ki smo bili mladi. In je prišla in vsako volto prišla, če je nam druzi nas gledati. Vsako volto, ki je pasala tantode, da je imela kaj šamparto tantode, vsako volto je prišla nas gledati. Tako sem se rodila z njo, za ki potem se zmislim, da me je ona pejala do trejnitu, ki se zmislim, da je imel noštanco tle v srednjim, pod vašo starijo. Ma ja, do parkomara. Do parkomara, to imel somjerno štanco, mimo kućino, somjerno izbo sopravljena, to je somjerno. A tu su djela rumba dva. Ja si se zmislim tu ovdje, da je onaj blaže, sav črnim oblijećen, se joj zmislim tako. Da sam šla do knjetku, žnjo, zak sam i nadil runje. Runje, ja, ja. Te le spomini, ma non te le lucie hanno trainita. Da povieš no. Moja nonna è stata da me, Gisella, non è stata mai in mia figlia, per fortuna, strana. Allora, andando, io non mi metto tra i nito. E mi è passata più svegna, che mi ha un'unica orale, diciamo. Anta è passata molto coiesna, tanto coiesna, da che è il pravla mia, tu sei visto, perché mi manca, c'è, carne, c'è, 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 c'è,